pozdravljeni. Čas je za nogomet. Sliko smo v Celju, kjer se bo kmalu začela tekma 23. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. Na stadionu z Dežele se bodo pomerili nogometaši Celja in pa Brava. Deset minute za nami, Kramarič skota. Še ena ostra poda, tokrat skače Nemanič. Gneče v kazenskem prostoru, gol! Gol za Bravo, Nemanja Jakšič! Bravo vodi z 1-0, 11. minuta srečanja. 201. nastop v tem tekmovanju je srbski branilec oplemenitil zadetkom. Dva nogometaša se seveda odlično poznata, čeprav pri Celju šele začenjata svojo epizodo. Krasno zdaj. Celjani še se borijo, skušajo priti do strela. Štefulj je pričakal žogo, predložek Hrvata. Tole je nova priložnost za Matka, gol! Aljoša Matko, gola se ne veseli, kot sem napovedal. Matko pa je torej hitro odgovoril, 16. minuta srečanja, ekspresno so odgovorili Celjani. 5. zadetek Matka v letošnji sezoni, njegov 29. gol v prvi slovenski nogometni ligi. Popovič. Krasno Popovič, tudi Zapukovnik se je vključil naprej. Priložnost za Celje, Bizjak je prišel do strela, brani pa Orbanič. Hrvat se je dobro postavil. Popovič pred vrata. Odbijajo Šiškari, toda tu je Bobičanec, krasno se je otresel Ansane. Bobičanec! Sijajen poizkus Luke Bobičanca. Še naprej se vrstijo streli. Ampak Bravo je znova odgovoril na tale celjski napad in tule zdaj Martin Kramarič. Levo ga spremlja Bušnja, hiter je seveda Bušnja, ali bo tule všel Karničniku Bušnja. Bušnja strelja, to da brani Matko Obradovič. Dober napad Brava. Popovič. Bobičanec. Dobra zamisel Bobičanca. Matič, krasno Matič, gol! Celjani do popolnega preobrata, 82. minuta srečanja, Lukas Mačak. Nekaj trenutkov je zgolj potreboval in Mačak je poskrbel za popoln preobrat. Celjani vodijo z 2-1. Po koncu tekme ob meni trener Celja Roman Pilipčuk in njegov pomočnik Darjan Matič. Prišli ste do zelo pomembne zmage, se zavihteli nazaj na drugo mesto. Tudi z menjavami ste danes zelo zadeli. Verjetno je glavni trener ponosen na vas, da ste tako dobro ocenili, koga poslati v igro. Очень важная победа для нас. Наверное, мы очень довольны новыми 3 очками и что добились, пришли назад на второе место и мы угадали заменами. Он говорит, что если ты доволен со мной, что я угадал замены, но мы просто я сделал, что ты сказал. Но да, очень мы довольны сегодняшними 3 очками, учитывая то, как вчера сыграли наши конкуренты. Зelo smo zadovoljni s temi 3 točkami, glede na to, kako so naši konkurenti včeraj igrali. Плюс, наверное, учитывая те проблемы, которые мы имели с составом, это тоже немаловажно для нас. In glede na to, kakšne smo imeli probleme z začetno enajsterico, to tudi ni malo pomembno za nas. Тяжело было вскрывать эшелонированную оборону команды, которая была готова увести даже 1 очко отсюда. Težko smo nekako napadali to ekipo, ki se je prišla sem braniti nekako consko, ki je dobro stala на игрищу. Я очень рад, что мы совместно с Дарьяном пришли к общему пониманию замен и выпустили игроков, которые повлияли на конечный результат. Sem zadovoljen, da sva skupaj se nekako pravilno odločila za menjave in da so igralci, ki so prišli na igrišče, nekako imeli vpliv na končni rezultat.
И я говорил уже, что у нас достаточно квалифицированный тренерский штаб, и мне очень приятно с ними работать. Jaz sem že govoril o tem, da imamo zelo kakovosten trenerski štab in meni je zelo veselje z njimi delati. Dejan Grabič, dolgo časa ste se v drugem polčasu res suvereno držali, na koncu pa vseeno prejeli gol in ostali praznih rok. Ste trener, ki stanje hitro vrednotite kot krizno. Lahko morda zato pričakujemo kakšno korenito spremembo v prihodnjih obračunih? Ne, ker mi smo v situaciji, ko nam bi bila ta točka zlata vredna iz psihološkega vidika. In nam je res žal, ker to predajanje načrtu današnjemu oziroma klubu, dresu, je bilo izjemno. V prvem polčasu res je, da smo ekipa, ki v nizkem bloku letos ni preživela veliko časa, ampak smo se odločili za ta načrt, zato ker ima Celje gor igralce, ki lahko zelo nevarno napadajo v globino. In vemo, da so se pripravili na naš visoki presing in pripravili, sigurno dobro razdelali proti napad na treningih. S tem, ko smo jim vzeli globino, v prvem polčasu nismo bili dovolj agresivni proti žogi in sledilo je, ne vem, koliko predložkov, nevarnih itd., s katerih sicer nismo dobili prav iz tega gola. Naš gol je bil nek žarek upanja, bolj slučaj kot karkoli drugega, ampak v bistvu nagrada verjetno za nekaj, kar se nam je izmuznilo v prejšnjih tekmah. Ampak ne glede na to, mislim, da reakcija po prvem polčasu je bila odlična. Tudi v sistemu igre smo naredili eno spremembo, smo šli v 4-3-3, v branjenju 4-5-1. Se pravi, da pokrijemo celo širino igrišča in preprečujemo predložke. Tega v drugem polčasu ni bilo. Naredili smo samo eno napako v postavljanju, ko žoge nismo imeli in smo bili kaznovani. In to je neverjetno, kako se nam ta sezona odvija. Zdaj kmalu sledi nova tekma, časa ne bo veliko. Čemu dati poudarek pred tekmo z Muro? Regeneraciji, psihološki pripravi, nič drugega. Igralci so bili spet, za moje pojme, na vrhunskem nivoju taktične discipline. In res pa je, da težko je potem prešaltati, ker to ni naš način igre in je težko prešaltati potem recimo po osvojeni žogi v tisto dinamiko, kot jo imamo drugače. Zato ker večinoma se braniš, vse to je počasi osvojiš, nimaš tako hitrih misli, hitrih odločitev. In tukaj se je skrival mogoče ključ do tega, da nismo bili dovolj nevarni, kljub temu, da smo nekaj v drugem polčasu ustvarili. In to je nek opis te tekme. Lukas Mačak, zgolj nekaj trenutkov po vstopu v igro ste zabili, verjetno je to najlepši trenutek v karieri. Ja, zaenkrat super, vesel sem prvega zadetka, ampak najpomembnejše je, da smo prišli do vseh 3 točk. Pomembno je, da smo zmagali tekmo, zdaj nas čaka novi preizkus, štajerski derbi, ki je še pomembnejša tekma današnja. Danes ste dosegli gol za zmago, konec tedna torej obračun z Mariborom. Verjetno pričakujete, da boste tudi na tej preizkušnji dobili priložnost? Ja, bomo videli, kako bo, odvisno je tudi od rezultata, od poteka tekme. Upamo na najboljše. Martin Kramarič, v drugem polčasu ste se dolgo časa dobro in suvereno branili. Kaj je na koncu zmanjkalo, da bi prišli do pozitivnega rezultata? Škoda, trenutek koncentracije. Mislim, da smo bolj veseli v prvem polčasu, ker nam ni nikakor stekla niti igra naprej, niti v obrambi smo puščali veliko prostora. V drugem polčasu smo dobro se branili, na neke kontre smo probali. Smo vedeli, da je Celje zelo dobra ekipa, dobre posameznike, dobri so na žogi, pa se ni šlo.